Vse vesel sem, da lahko prisostvujem taki veliki stvari. Verjetno se na nek način tudi ne zavedamo, kako velika stvar to je, ker denar, ki se zbere na ta način, se potroši za stvari, ki slepim in slabovidnim prinesejo marsikater zelo prijeten trenutek. Marsikater trenutek, ki bi sicer bil težak, se olajša. Marsikatera pot, ki bi sicer bila strma in neprehodna, postane lažja in prijetna. Zato prisrčna hvala vsem, ki to peljete, in prisrčna hvala vsem, ki imate te čudovite fotografije kot filme. Hvala lepa. Prva slika, ki je na dražbi, je delo Jakeja Damiča, naslov je Hod. Izklicna cena je 50, to mi ponudi 60 evrov, prosim. 60, 70, 100, 100 prvič, 100 drugič, 100, 120, 130, 130 je tukaj. Številka 140, 150, 150, 160, 160 prvič, 170, 170 prvič, 170 drugič, začenjamo zelo, 180, 190, 190 prvič, pa recite 200 za božjo voljo, ali pa 300, ja. Še imate čas, 230, 230 prvič, 250 drugič, 250, petič, prodano številki, 33. Zelo, zelo zanimiva slika je, 60 drugič, 60, 70 prvič, 70 drugič, a gremo gor? Ne. 80. Nema več. Kdo da 80? 750. 750 je ponujena cena. 750 prvič. Kdo da več? 780 morda. 750 drugič. 750 petič. 500 petič. Prodano številki 33. 60 prvič, 70 prvič, to pa je prijateljski, 70 drugič, 70 prvič, prodano številki 9, bravo! 500. 500. 510. 600. 600. Čestitam. 600 prvič. Jaka Tomc, ti boš drugo leto v enem katalogu enookih. Zakaj že? Zato, ker sem na letošnji dražbi enookih, ne, katerega izkupiček je bil namenjen slepim in slabovidnim, sem ponudil največ denarja za fotografijo. A ti lahko čestitam, Jaka? Ja, lahko. Dej, da ti čestitam, no. Ej, svaka ti čas, ne. Takale dela so pa res dobra. Dej, pokaži nam zdaj, kjer so fotke si kupil, pa koliko si dal za njih. To je bila najdražja fotografija. Na celi dražbi, ne? Na celi dražbi. Še Jankoviča si šucil. Ja, Jankovič je ponudil 750 za fotografijo naših olimpijcev, to je tale. No, jaz sem pa 800 ponudil za to. Sicer sem hotel za eno drugo, no, ampak niso bili zelo razpoloženi dražitelji danes. Tako da me noben ni hotel višati, ne. Pa sem jih kar dal za 60 pobral. No, pol si pa še Kiro. Kam boš pa dal te slike, by the way? Ja, v besih bom nekam ostanovanju.
Sicer je majčka, no, ampak tole sem še kupil, no. Ta je bila tudi, kar mislim, da je bila 110. Zakaj si jih pozbiral? Ja, prej sem si jih že malo gledal. Potem sem tole kupil, ta je bila tudi 60 evrov. Pa še eno. Pa tole. Tudi mislim, da je bilo kar 60 ali pa 110. Ne, Kjere so bile pa najbolj, za kjere ste se najbolj grebali? Pa tole, no. Ta je bila moja favoritka, zato sem v bistvu hvala to 80, ampak sem že z začetno ceno 60 evrov sem jo pač kupil. Je pa jo pač fotografirala Mankica Kranjec, moja prijateljica, zelo obetavna mlada fotografija. Največ so odšteli, se pravim, Janković, potem Čeferin, odvetnik, je kar precej jih kupil. Z njim si se tudi sprijeni. Tale recimo od Velikonije je šla za 300. Ali? 300 evrov. Ja, z njim sem imel, tole sem hotel zelo kupiti, ne, od Boštjana Tacola, pa mislim, da Čeferin se je kar stakval po 100 evrov, tako da je tu šla, mislim, tam okoli 300, no. 200-300. Pokaž položnico. Da ne o te misli, ne, Jaka Tomc je na dražbi, na dobrodelni dražbi, pustil 1090 evrov. Jaka, ej, svaka ti čast, ne. Ja. Zgolj in samo zato, ker gre to dobrodelne na mene in ker si se res izkazal. Tako da upam, da ne boš v naslednjih mesecih preveč skujšal. Ja, bomo videli. Okej. Okay.